Lepo pozdravljene, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci in dobrodošli v podcastu Vroča tema na spletnem portalu domovina.je. Odmeva petkov incident na trasi kanala C0 na območju Stožic, kjer so varnostniki pretepli enega izmed solastnikov zemljišč Uroša Jernejca in njegovega bratranca Simona Jernejca, potem ko sta želela intervenirati na svoji zemlji, kjer se nezakonito gradi zadnji 8. del kanala. Še približno 130 metrov manjka, pa bo Zoran Janković uresničil svoj cilj in sicer izgradnjo tako imenovanega drekovoda, kanalizacije, ki bo tekla čez naravovarstvenik v Klečah, čez zbiralnik pitne vode, kjer se nahaja in zbira pitna voda za več kot 400.000 ljudi. Kaj se še da narediti, da se Zoranu Jankoviću prepreči njegov dolgoletni sen, s katerim bi seveda bogato zaslužil? Vemo, da gre za evropski projekt, ki je dobil tudi skoraj 70 milijonov evrov denarja. O tem in še več bo z nami govoril odvetnik Klemen Golob, ki se vrsto let bori skupaj z lastniki zemljišč proti izgradnji kanala, in Uroš Jernejc, eden izmed lastnikov, ki je bil pretepen v petek. O tem bomo seveda podrobno govorili. Je tudi z nami, dobrodošla oba v studiu. Lep pozdrav. Najprej seveda vprašanje za vas, gospod Uroš Jernejc. Zakaj ste prišli na traso kanala? Kaj ste pravzaprav želeli doseči? Posnetki so prišli v javnost, potem naknadno ste lansirali vi osebno še ene, kajti varnostniki so vam jih želeli izbrisati. Želeli ste preprečiti gradnjo ali kaj drugega, kajti vemo, dan prej je bila pritožba zoper gradbeno dovoljenje zavrnjena in župan je povedal na tiskovni konferenci, imamo zdaj pravnomočno gradbeno dovoljenje, lahko gradimo. Kaj ste želeli doseči? Lep pozdrav vsem skupaj, hvala za povabilo. Dejansko je stvar to, da mi še dejansko ne vemo, kaj sploh to odločba noter vsebuje, ker je še ni bila vročena. Kar se pa samega dogajanja tiče na ta petek, 27.3., je pa sledeče, da sem jaz zjutraj prišel na teren, ker sem izvajal kontrolo na našimi zemljišči, tako kot jo moram tudi zaradi drugih posegov vedno izvajati. In opazil sem delovne stroje, gradbeno mehanizacijo, tovornjake, bagre in gradbince, ki se nahajajo na parceli 2324, to je ta parcela, ki je zdaj v igri. Jaz sem začel takoj slikati, opazil sem tam gradbince, kot sem rekel, začel sem vseh zornih kotov slikati in jaz sem lepo prosto dostopal do moje parcele, ki je dostopna, zaradi tega, ker je do nje več poti. Nek dirandaj je bil, ampak noben ni nič zmenil se z mano, noben ni nič rekel mi ali karkoli, sem lepo mirno hodil in sem šel po sredini parcele slikati bagre od blizu, na kar sem rekel, da prosim za delovodja oziroma vodjo gradbišča. Se je tam en gospod predstavil, kakor da je vodja, ni povedal njegovega imena, ampak jaz sem ga samo opozoril, da se nahajajo na območju, kjer ne smejo graditi in da imajo v uporabi bagre, ki jih dejansko ne smejo uporabljati. Tako da preden bi karkoli pogovor stekel naprej, je ta domnevni delovodja poklical varnostnike in rekel, naj me odstranijo. Dajmo najprej razčistiti. Pravi, ne smejo graditi in ne smejo uporabljati bagrov. Podlaga za te vaše trditve pa je kaj? Gradbeno dovoljenje, ki so ga izdali na upravni enoti Ljubljana. In si ga vsak lahko pogleda. V njem sicer, mi smo ga pregledali, v njem piše, da je dovoljen samo ročni izkop. Tako. Ampak ta del, kjer pravite, da ne smejo graditi, kaj pa je tukaj problem? Problem je v tem, ker je trasa določena, sicer bo gospod Golob več povedal o teh zadevah, ampak trasa je določena v 6-metrskem pasu, tukaj imajo služnost, tukaj lahko oni gradijo. Ne smejo pa graditi kar po svoje izven območja. Tukaj bi potem malo popravil, če lahko. To si jaz razlagam. Zadržite misel, mogoče bi še dopolnil, trasa, v bistvu ves čas tekom tega postopka pred upravno enoto, ko se je to gradbeno dovoljenje izdajalo, smo se vrteli glede okoli vprašanja, ali je izkazana pravica graditi. In ta pravica graditi pomeni, da lahko mestna občina Ljubljana s tem takim drugačnim posegom poseže v to nepremičnino. In kar je bilo ugotovljeno in tudi dokazano z izvedenskim mnenjem izvedenca geodeta, to je zelo pomembno, da ta odločba, s katero je bila podeljena ta pravica graditi za očeta, pa tudi za vse ostale, kjer je bila taka odločba izdana, ni izvršljiva. Torej, to pomeni zelo preprosto. Ko jaz
ali pa kdorkoli, laik, prebere izrek te odločbe, dejansko ne more vedeti, kje naj bi ta trasa potekala. A je to na vzhodu, a je to na zahodu, a je to na severu, na jugu ali pa kje drugje. Ne ve se. V bistvu zadeva je tako absurdno nedoločljiva, da tudi izvedenec je potrdil, da ne more ugotoviti. Kot izvedenec geodetske stroke ne more ugotoviti, ki naj bi ta trasa potekala. Vi imate kot odvetnik verjetno dolgoletne izkušnje z gradbenim dovoljenjem, torej vse ostalo, s čimer se ukvarjate tekom kariere, pravite, da je veliko bolj določljivo, veliko bolj jasno kot tole. Absolutno. A veste, tukaj v tem postopku, v teh postopkih, ki se nanašajo na kanal C0, smo naleteli, lahko rečem, da na vsakem koraku smo naleteli na neko oviro. Na vsakem koraku smo se ukvarjali z nekimi stališči, mnenji, ki so se nam zdela že na prvi pogled absurdna, nerazumna, nerazumljiva. Nekdo je zagovarjal neko stališče, ki enostavno ga ni bilo možno podpreti zdravo razumsko. Zelo preprosto. Zdaj zelo nasplošno govorim, ampak hočem poudariti ta občutek, ki smo ga ves čas imeli. In tudi če pogledamo, gradbeno dovoljenje, bi rekel, da je zelo skopo. Sicer tukaj moram povedati, da tista odločitev gospe Špele Knez, ki je bila prvenstvena, da se postopek prekine, je bila še daleč najpravilnejša in mislim, da bi morala ta odločitev obstati, ampak seveda vložene so bile pritožbe in nadrejeni organ je rekel, da se bomo šli po vrsti, pa bomo poskušali to čim bolj posplošiti, da bo naša publika razumela, kajti tudi jaz kot novinar, ko se več let ukvarjam z vsemi temi pritožbami, tako kompleksnega primera že dolgo nisem videl. Gospod Jernec, če se vrnemo v petek na kraj zločina, torej, varnostnik je prišel do vas, kaj se je zgodilo? Do mene so prišli 3 varnostniki, takoj, ko je delovodja rekel, naj me odstranijo. So prišli 3 varnostniki in mi rekli, naj se odstranim, ampak že v tistem trenutku so me takoj prijeli, začeli odrivati, padali so prvi udarci in potem so me porinili po tleh, tako da sem padel. Ne pa da, kakor navaja, mislim, da v plačilnem nalogu, ki je zelo zanimiv, da sem padel v lužo oziroma da sem se vrgel v lužo. Kaj se je zgodilo z vašim očesom? Uč je bil pa poškodovan v nadaljem postopku, se pravi, medtem, ko so me dva varnostnika sta me držala za ramo, seveda s tistimi svojimi prijemi strokovnimi, je pred mano hodil ta varnostnik, ki je imel edini nalepko, z varnostne službe, Mehmedovič, in on je skozi grozil, seveda, te zadeve ne bom povedal, kaj točno je. Ampak prizadal mi je udarc v čeljust. Mogoče bi bilo pa prav, da poveste, kaj vam je grozil. Ubičemo te, nekaj tasga, se veste, kaj se dogaja, ampak samo te grožnje smo skozi slišali. Grožnje smrtjo. Ja, tako je, grožnje smrtjo. To so res, mislim, grozljive zadeve, ki jih res treba jih izpostaviti in bistvo je to, da se izpostavijo. Rad pa da nadaljujem, potem, ko mi je udaril v čeljust, mi je vzel očala iz obraza, še danes jih nimam. Potem je zagrabil jih v pest in zamahnil proti meni. Seveda to se vse to hitro dogajalo. Jaz sem te očala, potem je tudi, kaj policija prišla dokazal, se vidi, da so vsa skrivljena, sem rekel, da jih slikajo, jih niso se sam kazali na bodycam, da bojo vse to posneli. Skratka, tepeni na lastni zemlji. Tepeni na lastni zemlji, ja. Pa ne samo vi, tudi vaš bratranec. Tako, potem, ko so mene nosili dobesedno, se pravi, privajali na drugo lokacijo zemljišča, se pravi, je prišel moj bratranec Simon Jernec, prosil sem ga, naj takoj snima, on je to seveda tudi storil. Nekaj časa je snimal, kaj z mano delajo, potem je šel pa slikati situacijo na terenu in isto je prosto dostopil do parcele, na kar so varnostniki opazili, da ima telefon, da snema in kar naenkrat je bilo na njem 4-5 varnostnikov, potegnili so ga stran proti brežini Save, podarili ga na tla, na vsak način so mu hoteli spuliti telefon iz rok, potem so pa začeli tudi njega tepsti in iz posnetkov, ki jih razpolagamo, se slišijo njegovi kriki. Videli smo tudi njega potolčenega. On je bil potolčen po obrazu, seveda, ker so ga vlekli po tleh, ampak kar je najhuje, je, da so ga dobesedno davili z rokavi. Ne samo to, tudi klečali so na njegovem vratu, prizadajali so mu take udarce, da tiste krike, ki jih poslušaš, te srh spremine. Mislim, jaz se še vedno začnem tresti takrat.
To je res nepopisno, kaj se dogaja. Še tole bi vprašal, ne? Pravite, potem ste dobili policijsko kazen. Kako je do tega prišlo? Ja, ko je na lokacijo le prišla policija, dejansko je bilo tako, da so postopali tako, kot sva jaz in Simon, tista zločinca, tako da bolj jih je zanimalo, kaj midva tam delava, kaj se je dejansko zgodilo. Dejstvo je to, da je policist meni začel takoj pisati kazen, oziroma je začel jemati zapisnik. Rekel sem, če se lahko nekam usedem, ko imam poškodovan gleženj, takrat je začel popuščati adrenalin. Ja. Bomo pokazali ta zapisnik tudi na ekranu, ampak kaj so vam učitali policisti? Dejansko, najprej sem podal svojo izjavo, kar se pa tiče samega plačilnega naloga, so mi pa le tega uročili na UKC-ju, ko sem bil v negi zdravstvenega osebja. In če lahko izkoristim samo to trenutek na kratko, da se zahvalim vsem osebju, reševalcem in na UKC-ju, na očesni kliniki, ker res so dobri ljudje in dobri strokovnjaki v teh pogojih, tako da res hvala vsem osebju. In če nadaljujem, je to, da so prišli k meni v sobo, medtem ko so izvajali terapijo nad mano, pregledovali me in mi izročili plačilni nalog in mi rekli, da mi izročajo plačilni nalog. Zdaj točno obrazložitev se ne spomnim, kaj točno so rekli. Pa piše na zapisniku? Na zapisniku pa piše, da ne bi poškodoval varnostnika, da sem jaz varnostnika napadel, pa da zaradi tega izrekajo globo, zaradi kršenja. Mislim, da je, ker nisem pravnik, da je zakon o zasebnem varovanju. Koliko pa morate plačati? 400 evrov. Polovička 200 evrov, so rekel. Gospod Golob, pa je to normalno? Ne, gledajte, iskreno povedano, slišal sem, z Urošem sem že govoril, sva bila v stiku že 27.3. V petek, pa tole, kar danes poslušam, moram reči, da me kar srh spreletava. Lejte, to je grozljivo, ne, prvič, da omenim tole policijo, da pride v UKC ti uročiti plačilni nalog, lejte, to je neresno, no, mislim, to je absurdno. Zakaj? Se lahko po pošti pošleš, se uroči tako normalno, ne človek opravi vse te terapije, vse preglede, ne pa da mu tisti plačilni nalog pomoleš pod nos, tik, ne vem, kaj se počne. A pa lahko mu kakorkoli zdaj pomagate pri tej kazni? Ne, to bomo absolutno bomo izpodbijali. Prva stvar, ki je pomembna, je ta, da varovano območje po tem zakonu o zasebnem varovanju nikakor ne more biti vzpostavljeno, če s tem ne soglaša lastnik. Tukaj je malo morje lastnikov, torej govorimo o tem, da morajo o tem podati soglasje vsi solastniki in tega ni. Torej, tam ta varnostna služba nima kaj početi. Ne v petek, ne danes. Nič nima kaj tam početi. Torej, iz tega vidika je torej to območje, ki je bilo poimenovano kot varovano območje, nezakonito, a ne, kar pomeni, da posledično tudi taka globa ne more in ne sme biti izdana. To je prva zadeva. Druga je pa seveda vprašanje, ki se nanaša na to, kaj se je res zgodilo. A ne, in ko poslušam Uroša, popolnoma verjamem, a ne, in vem tudi to, da bodo to potrdili posnetki, ki so bili pri tem pridobljeni. In ti posnetki kažejo to, kar pravi in potrjujejo to, kar pravi Uroš, ne to, kar pravi policija. Ne? Ampak mi živimo v državi, kjer se potem ukvarjamo s tem, kdo je avtor posnetkov, ne kaj je na posnetkih. Ne. Evo, vas to kaj skrbi, če se malo pošaljiva. Ja, v bistvu me, iz tega vidika me malce skrbi, ampak samo tako, nekaj preveč, no? Ker ti posnetki so bili čisto zakonito pridobljeni in tudi, to moram povedati, da bova vložila kazensko ovadbo tako zoper družbo, ki je to varovanje izvajala, kot tudi zoper tega konkretnega človeka, ki je to nasilje storil, in tam bomo tudi uporabila te posnetke, ki so nazorni in ki potrjujejo to, kar Uroš pravi. Tako da, ja, mi se malo preveč ukvarjamo s tem, kdo je avtor tega posnetka, ampak bom poskrbel za to, da bo vsebina tista, ki se bo obravnavala. Ta gospod sicer ne pretepa prvič lastnikov zemljišč, ne? Že večkrat je bil nasilen. In tudi varnostniki nasploh so bili že večkrat nasilni do vseh lastnikov zemljišč, ki so se tudi na območju Ježice upirali proti gradnji kanala. Tako je, ja. Po vseh teh informacijah, ki jih imamo, to ni prvi primer in vsi ti primeri sledijo enakemu zaporedju dogodkov.
Se pravi, da varnostniki začnejo pretepati lastnike, celo na napačnih območjih, celo oni sami pravijo, da znotraj tega področja, ki ga varujejo, imamo primer, ko so 4 parcele stran pretepali človeka. Tako da ne bom njegovega imena izpostavljal, upam, da zastopa lastnika zemljišča, tako da je to vse pred sodiščem. Stvar je sledeča, da je vedno en isti vzorc. Se pravi, varnostniki pretepajo lastnike, policija izda lastnikom oziroma žrtvam plačilne naloge. Ne, reši se pa srž problema. Pa vi imate več težav, ne, z Zoranom Jankovićem, tudi osebno. On vas toži za 50.000 evrov, ker ste posneli njegovo službenko, ki vas je poskušala na vašem domu podkupiti. Kako je pa zdaj s tem? Ja, tako, z mojim prijateljem Jankovićem je zelo pestra 18-letna zgodovina že, ne. Tako da, lejte, v detajle mislim, da ne bi šel, kar se tega tiče. Ampak toži vas še vedno? Toži nas še vedno, ja. Tako da... To je verjetno nek način tudi ustrahovanje, da bi popustili morda pri svoji zemlji, da bi v miru gradil do konca. Vsaj tako to dojemajo nekateri lastniki zemljišč, ne? Ampak vi se ne date ali kako? Mislim, da ste kar dobro vprašanje zastavili, zelo dobro vprašanje, tudi posledice teh napadov, kakšni vzroki bi lahko celo bili, ne? Lahko kakšna slika moja krož po določenih pisarnah, tako da ne bi se spuščal preveč v to, no, ampak ja, naša zgodovina z Jankovićem je zelo, zelo pestra, tako da dopuščamo vse možnosti, seveda pa... Ampak niste mi odgovorili, kaj je s tisto tožbo zdaj? Stoji primerov za enkrat, ni nobenih novih informacij, mi smo podali pritožbe, odgovore, vse smo dokazali, da to ni res, tako da zdaj so na potezi sodišča. Gospod Golob, zdaj, sosledje dogodkov je res zanimivo, ne? Svoboda v nedeljo slavi zmago brez Roberta Goloba, ampak z Zoranom Jankovićem, ki pride v štab, ne? Potem naslednji dan Ministrstvo za naravne vire in prostor zavrne vašo pritožbo, ki je na tem ministrstvu stala koliko? Pol leta. In isti dan zaropotajo stroj in varnostna služba pretepa lastnike zemljišč, ne? Kako ste vi dojeli to nenavadno zaporedje takoj po volitvah? Ja, lejte, mogoče vas bom malce popravil, ni nič nenavadno, pričakovano, a ne? Vsi smo to pričakovali, moram reči, da smo vedeli, ampak ja, pričakovali smo, da bo o teh naših pritožbah odločeno po volitvah, a ne? Zdaj, zakaj? Verjetno, zagotovo je bila kakšna špekulacija pri nabiranju teh volilnih točk, ampak jaz se s tem ne bom ukvarjal, niti me to ta trenutek ne zanima. Bi pa rad izpostavil eno stvar, ne? A veste, vi morate vedeti, da je o pritožbi odločalo to Ministrstvo za naravne vire in prostor. Ne? Jožeta Novaka. Tako, MNVP. In veste, to je tisto ministrstvo, ki je meni osebno, uradnica tega ministrstva, ko smo imeli ustno obravnavo glede garažne hiše pod tržnico, ne? Kjer tudi zastopate... Tako, Alpe Adria Green, mi je rekla, da naj zaprem usta. Ne? To je to ministrstvo, ki evidentno, načrtno, namerno uporablja neko uredbo, za katero je ne samo ustavno sodišče, ampak tudi upravno sodišče reklo, da je to nezakonita, neustavna. Na Domovini veliko pisali, ne? Gre za nezakonito uredbo v Krupu, ki je Golobova vlada sicer potem je neko novo sprejela konec decembra. Ja, ampak tista je, bi rekel, enako, ne bom rekel ravno skropucalo, ampak ni primerno tista uredba. Enostavno so rešitve slabe. Ne? In to je to ministrstvo, ki je nam na ustni obravnavi omejilo pravico do podajanja trditev na 10 minut, do izjavljanja. Veste? To je tisto ministrstvo, ki nas enostavno, ko smo prišli na ustno obravnavo, ne, jaz osebno sem se počutil kot pujsek, ki pride v klavenco. Tak občutek sem dobil. To je tisto ministrstvo, ki je nasproti nam, ki smo bili nasprotniki tega projekta, te investicije, ne, so te uradne osebe nastopale kot nekakšni advokati, odvetniki investitorja. Veste? In odločitev ministrstva, ki je zavrnilo te pritožbe, je bila seveda tudi pričakovana, ne? In jasno, da se to vse odvilo
po volitvah. Zakaj? Vsi, po moje, lahko sklepamo, zakaj, a ne? Ker gre za me osebno, v Republiki Sloveniji za okoljsko najbolj sporen projekt. Ampak slika se pa sestavlja. Ne? Na Domovini smo bili tudi prvi, ki smo razkrili zahtevo za sodno preiskavo specializiranega državnega tožilstva proti Zoranu Jankoviću, ne, kot prvo osumljenemu in še 20 drugimi osebami, kjer je zelo natančno popisano, kako je vsa ta leta ljubljanski župan pritiskal na uradnike upravne enote, na šefe, ki jih je tudi sam celo nastavljal, ne, da so izdali gradbeno dovoljenje, jih podkupoval, zahteval svojih 10% in tako naprej. Ne. Skratka, zdaj se je s temi razkritimi prisluhi kasneje, ne, Dominike Švarc Pipan, Nine Zidar Klemenčič, vse to samo še potrdilo. Ne. Pravzaprav širša javnost zdaj ve, kako se dela v ljubljanski občini, tako da nas to, kar se je zgodilo na MNVP, ne sme presenetiti, ampak a se počutite nemočne, glede na to, da se prav nič ne zgodi in da zdaj že vrabci na veji čukajo, kako se dela v ljubljanski občini? Ja, ravno nemočne se ne počutimo. Mislim, da mi sodelujemo zdaj že od leta 2020 dalje in smo tukaj, kjer smo zaradi angažmaja nas vseh. Torej, drugače ne bi bili. Drugače bi bilo leta 2021 že vse narejeno, če ne prej. Tako pa smo tukaj, kjer smo in se ne počutimo nemočne. Je pa res, da torej jaz, ko sem bral in poslušal te prispevke, ki so v zahtevi za preiskavo in potem tudi te skrite posnetke, seveda človeka kar zmrazi. In potem, ko povežeš določene točke, ko ugotoviš, recimo, kdo je v določenem obdobju bil načelnik upravne enote, to je bil gospod Bojan Babič, zatem za Bojanom Babičem je, mislim, da kasneje prišla Andreja Erjavec. Potem se te stvari kar nekako zdaj za nazaj, ko pogledaš, povežejo. Postopki so očitno bili vplivani se strani nekih drugih, tretjih oseb. Jaz mislim, da tukaj so prisluhi jasni, sami po sebi dovolj zgovorni in tudi upoštevni. Tako da ja, mene predvsem skrbi, da se to dejansko dogaja. In pa drugo vprašanje, oziroma drugo dejstvo, ki me skrbi, koliko je še tega. Veste, to niso edine stvari, edini projekti. Jaz ne vem, ampak to je zelo, zelo težavna situacija, ki bi morala biti v bistvu v trenutku, ko se je izvedelo za to zahtevo za preiskavo, v bistvu takoj rešena. Takoj bi se morale izvesti določeni ukrepi, tako na upravnih enotah, kot na ministrstvih in tako naprej, ampak tega očitno ni in še ne bo nekaj časa. Ja, kot je dejal odvetnik Golob, Zoran Janković je večkrat napovedal dokončanje kanala, tudi jaz sem bil temu priča na tiskovnih konferencah, najprej 2021, pa do konca 2023, pa 2024, 2025. Zadeva se je precej zavlekla, in velikokrat se je Zoran Janković ukvarjal tudi z odvetnikom Golobom, pa z vami ponavljal na tiskovnih konferencah vaša imena, češ kako mu grdo nagajate. Kako vi čutite vaše poslanstvo? Ne gre za to, da ste samo eden izmed solastnikov na tem zemljišču, ne gre za to, da vi ne date svoje zemlje, vi imate višji cilj. Tako je res, pravilno ste navedli. Zdaj Zoran Janković zelo rad naša imena uporablja v tiskovnih konferencah in dejansko kar naj čim več. Problem je v tem, da, kakor ste sami predstavili, ta leta vsa, ko se borimo proti temu višjemu cilju, kot mu pravite, to je, da ohranimo čisto pitno vodo, je res zbrala naša čudovita ekipa s Klemnom na čelu, ki res opravlja vrhunsko delo in nepopisno veliko deloma. In mi se čutimo zaradi tega poslani za to, da res preprečimo to najhujšo obliko zastrupitve, ki bo pomenila konec za celotno Ljubljano in širšo okolico. Najlažje bi bilo za nas, da se ne ukvarjamo s tem, pa rečemo, nas ne zanima.
Ne, nas ne zanima, ukvarjite se, pa recimo bi prodali zemljišča, pa tako naprej. Pa se tega ne poslužujemo, ampak se borimo naprej. Meni se zdi brezsramno, da ljubljanski župan očita vam in odvetniku, da ste proti napredku, ne, ob tem, ko je več kot 100 zdravnikov v javnem pismu, ne, tudi nedolgo nazaj v tem studiu, Metoda Dodič Fikfak, predstojnica, ne, na UKC Ljubljana, medicine, dela, športa, šef toksikološkega oddelka, dr. Barvar, vsi ti ljudje, eminentni zdravniki so opozorili. Ne? Ni vprašanje kdaj, oziroma ni vprašanje če, vprašanje kdaj bi kanal pravzaprav puščal in bi se okužila tudi čista pitna voda. Ne? Ampak še vedno poslušate, da ste proti napredku. Ja, to je nažalost njegova standardna fraza, ki jo uporablja in res izjemna hvala vsem strokovnjakom, ki pripomorejo k temu, da se razkriva, kaj vse je narobe s tem kanalom. Tako da jaz bi redko rekel, da nismo navajeni teh osebnostnih napadov Zorana Jankovića na nas. Nažalost, tako on deluje. Jaz bi pa rad poudaril, da naj se počuti, kakor hoče zdaj v tem trenutku, ampak mi se borimo naprej, kljub našim poškodbam, kljub našim psihičnim bolečinam. Mislim, da je ta kanalizacija res sporna samo v tem delu, kar se tiče kanala C0, ki gre čez vodonosnik, po domače povedano čez naš vodnjak, od katerega črpamo vodo. Noben nasprotuje njegovi izgradnji kanalizacije po Ljubljani, tako imenovane aglomeracije. Ampak kanal C0, ki bo pripeljal vse te, ne samo fekalije, ampak celo strupe, nafto, vse izlive in tako naprej, ko jih bojo dali v kanalizacijo, tudi nelegalno seveda, čeprav se govorili, da tega pa ja ne smejo, bo zastrupil našo vodo za ne samo za 100 let, verjetno za vse čase. In to je tisto, kar moramo res preprečati. Noben mu ne nasprotuje, da bi obnovil kanalizacijo po Ljubljani, zgradil tam, kar ni obstoječa še, ampak ta cel kanal C0 pa res neposredno nevarnost predstavlja za vse nas. No, se župan Zoran Janković je zdaj napovedal nov rok izgradnje kanala, to je april. Ne? To je zadnje 8. gradbeno dovoljenje, gradijo zadnjih 100 metrov in pravi, aprila bo pa zadeva zdaj zares končana. Vi to poskušate zdaj s tožbo na upravnem sodišču preprečiti. Ampak marsikatero tožbo ste že vložili, že pred leti, pa še do danes nimate odgovora. Kako zdaj mislite, da boste to dosegli v nekaj dneh? Ja, bom povedal, najprej bi mogoče se opredelil do tega napredka, da smo proti napredku. No, jaz mislim, da res ni napredek, da drek teče v vodo, ki jo piješ. Ne? Se mi zdi, da se vsi lahko strinjamo, da to ni napredek, ne? Da je to prej nazadovanje. Ne? Tako da tukaj imamo mi očitno različno si tolmačimo, kaj je napredek, pa kaj ni. To gotovo ni. Različne vrednote. Različne vrednote, take in drugačne. Ja, jaz sem bolj, kako bi rekel, tradicionalen in prisegam na pitno vodo, nad katero ne teče drek. Pika. To je jasno in mislim, da je vsakmu v Sloveniji jasno, da to ne gre skupaj. Zdaj pa, kar se tiče pa postopkov na sodiščih, moram priznati, da imamo vrhunske sodnike in da jaz vse upe polagam na sodišče. Vedno in vsakič, tudi v tem postopku, vse upe polagam na sodišče. Morate vedeti, da je Vrhovno sodišče Republike Slovenije bilo tisto, ki je podelilo pravico vložiti pritožbo zoper 2 najbolj sporna sklepa v Sloveniji, torej sklepa ARSO iz leta 2015 in 2016, da presoja vplivov na okolje ni potrebna. Je pa res, da preden mi pridemo do sodišča, kar nekaj časa poteče. Ne? In na vsakem koraku smo mi tukaj deležni nekih ovir. Ne? Konkretno, nazadnje je bilo, kar se tiče tega sklepa, najpomembnejšega sklepa, se mi zdi, za to zadevo in nazadnje je bila odločitev Vlade Republike Slovenije, ne, da se pritožba zavrže, čas da ta oseba, v imenu katere je bila vložena pritožba, ne izkazuje pravnega interesa. In podpisala se je sekretarka Roberta Goloba, ja, kar ni v navadi, ne, da bi vlada o tem odločala. Jaz sem prvič v svoji karieri, prvič v 15 letih, sem
videl, da je o pritožbah v upravnih postopkih odločala vlada Republike Slovenije. Prvič. Vi ste se pritožili na ministrstvo. Na ministrstvo, v bistvu, bila je pritožba na ARSO in tukaj sem prvič doživel, da je o tem odločala vlada. Tako da vlada Republike Slovenije je bila torej tista, ki je odločitev o tej pritožbi sprejela. Seveda, zdaj smo pa na sodišču, imamo tudi v aprilu razpisane obravnave sicer za druge stvari, torej za tisto sporno odločbo Tine Sršen, ampak ja, čakamo in jaz sem prepričan, da bomo na sodišču, če bo sodišče presodilo, da imamo prav, da bomo tudi uslišani. No, tukaj v konkretnem primeru smo pa tudi že vložili v petek tožbo in tudi predlog za odložitev izvršitve tega gradbenega dovoljenja. No, sej že, ampak vprašanje je bilo, bo upravno sodišče odreagiralo, kajti v neki drugi tožbi 2 leti že ni, njihove odločitve. To je res. Morate vedeti, da je upravno sodišče izjemno obremenjeno. Vsa sodišča so izjemno obremenjena, sodnikov je premalo in žal pride do takih stvari. Tako je. Je pa res, da je tukaj tudi podan predlog za izdajo odložitve, izvršitve tega gradbenega dovoljenja. No, tukaj so pa roki zelo kratki in sodišče je tukaj izjemno odzivno, zelo hitro postopa. Tako da jaz pričakujem to odločitev v roku tedna dni, zdaj, ali bo ugodna ali ne, jaz upam, da bo. Bojim pa se, da bo v tem času mogoče že ta kanal zgrajen. Zdaj, tudi če bo, pa lahko že zdaj napovem, da na koncu bomo vložili tožbe, na podlagi katerih bo mestna občina morala ta kanal, pa ne samo tukaj, še drugje, odstraniti. Gospod Golob, prej ste omenjali tisti sporni odločitvi ARSA iz leta 2015 in 2016. Zdi se mi, da je skozi vsa ta leta, ko spremljam sago okrog kanala C0, srž problema, da je bilo takrat odločeno, da za kanalizacijo, ki bo potekala čez zbiralnik pitne vode za 400.000 ljudi, da za ta projekt Zoran Janković, mestna občina, ne potrebuje študije presoje vplivov na okolje. To je samo po sebi skregano z logiko, ker seveda gre za poseg v naravo, na naravovarstveno območje. Kaj bi študija presoje vplivov na okolje pokazala? Čemu je namenjena, če lahko preprosto razloživa gledalkam in gledalcem? Ja, študija oziroma presoja vplivov na okolje je namenjena temu, da se, ko se predvideva izgradnja nekega posega, da se oceni, kakšni so posegi v okolje in naravo in ali obstajajo določeni mehanizmi, na podlagi katerih se je moč tem posegom, tem obremenitvam izogniti. Zdaj, ta projekt je pa problematičen iz tega vidika, da tega praktično ni mogoče. Veste, kanalizacija, cevi, vse v gradbeništvu ni absolutne nepropustnosti. In dejstvo je, da bo to puščalo. To ni neka izmišljotina, to je dejstvo, da bo pronicalo. Niti županova kineta betonska okrog cevi ne bo pomagala. Tisto pa še najmanj. Lejte, če bi šli pogledat, kako je ta kanal tam, kjer je postavljen, kako je zgrajen, viga, vaga, sem ter tja, to je grozljivo. Tako da v bistvu presoja vpliva je ravno temu namenjena. In jaz sem prepričan, da tukaj oziroma bo morala biti odločitev taka, da gradnja tukaj čez to najstrožje vodovarstveno območje ni dopustna z vidika varstva okolja. Skratka, če bi ta študija bila narejena in verjetno se ravno zaradi tega župan vsa ta leta izogiba tej študiji? Jaz mislim, da ga ni strokovnjaka v Republiki Sloveniji, ki bi se podpisal pod to, da kanalizacija, drekovod nad čisto pitno vodo ne bo imel vpliva na okolje oziroma na to čisto vodo, ki jo zdaj Ljubljana uživa. Gospod Jernejc, pitna voda, 400.000 ljudi, ampak na protestih vsak petek oziroma enkrat na mesec organizira jih opozicijski ljubljanski svetnik Aleš Primc. Pride nekaj ljudi, ampak ne, če primerjava te ljudi recimo s kolesarskimi protestniki, ki protestirajo proti
desnim vladam, kadar so te na oblasti, ne, krožijo okrog parlamenta, kurijo lutke, ne, kot da nas čaka nekaj groznega. Tukaj ni tega angažmaja, ne. Peščica vas je, ki vas očitno skrbi pitna voda. A menite, da so ljudje zavedeni, da ne verjamejo, da se bo res zgodilo nekaj hudega, ali jih to preprosto ne zanima, ker pač kanal gradi njihov človek Zoran Janković? No, res, kar nekaj ljudi pride na te shode, manj kot seveda kolesarji okoli parlamenta, pa tako, kot ste rekli, razne lutke zažiga, ampak glejte, vsak, ki pride, naredi svoje. Tako, kot sem že rekel, važno je, da se širi beseda, da ljudje opozarjajo. Danes je zelo pomembno tudi socialno mreže in tam je zelo aktivno, tako da vsak, ki lahko pride, je vedno dobrodošel in se mu zahvaljujem, kdor pa ne more pridati, pa tudi naj si nič ne očita, zaradi tega, ker lejte, vsak lahko po svojih močeh naredi. Mislim, se strinjam nekako z vami, da bi mogli mečkan večji biti rom-pom-pom, če se lahko tako izrazim, glede tega, da pijemo vsi to vodo, ampak naša civilna iniciativa je zelo močna in kar orang delamo tudi na drugih področjih. Tako da tle bi se rad zahvalil gospodu Alešu Primcu in vsem, ki mi pomagajo, vsem ljudem, ki pridejo na te shode, res enkratno delo delajo. Ampak Ljubljančanke in Ljubljančani, ko se z njimi pogovarjate, ne, a jih to ne zanima? Nekako jih zanima, ja. Vidite problem, Nekako da jih ni več, zanima. ki bi prišli protestirati. Ne, jaz mislim, da ne bi lih dal roke v ogenj, ampak nekako mislim, da je Slovenija postala kako ne rečem, apatična do vsega tega dogajanja, ker je preveč vseh teh zadev, ki so nekako sporne, mogoče kriminalne celo ali pa karkoli drugega. Kajte, tu je vendarle 100 zdravnikov povedalo, da je projekt problematičen. Ne? To ni kar tako. Ne? In vsi alarmi bi mogli zvoniti, ne samo v državi, ne samo pri ljudeh, ampak nekako mislim, da se Ljubljančani raje ukvarjajo s tem, s kom pa kdaj bojo šli na kavo, kakor pa da bi pomislili, da tudi te kave ne bo, ko ne bo vode. Ne? Tako da to je malo zaskrbljujoče, ampak dajte, mi gremo vsi s polno paro naprej. Gospod Golob, ogromno odprtih postopkov je, kar se tiče kanala C0, ne? Se pravi, vložili ste tožbo na upravno sodišče, kjer izpodbijate odločitev ministrstva pod kontrolo Svobode, tistega drugega okoljskega ministrstva MOPE, ne, da ni potrebno izdelati študijo presoje vplivov na okolje, ker je to s tožbo dosegel Zoran Janković, da mu tega ni treba. Ja, o tem smo na Domovini veliko pisali, ampak kaj zdaj vse je v zraku še, če strneva in kaj pravzaprav bi se moralo zgoditi, da bi se ta projekt zdaj ustavil? Jaz osebno mislim, da imajo najvišji državni organi možnost vplivati, če ne celo ustaviti ta projekt. Jaz mislim, da taka možnost obstaja. Vprašanje je seveda, ali so jo pripravljeni izkoristiti. Zdaj, prvi postopek, ki je seveda za nas najpomembnejši, je ta, ki se nanaša na sklep ARSO iz leta 2016 in 2015. Tukaj vsi nestrpno čakamo, da bo sodišče odločilo. Čakamo zato, ker smo deležni ovir pri ministrstvih in pri teh organih, a ne. Tako da to je ta prvi postopek. Drugi postopek je seveda ta, ki se nanaša na odločbo Tine Sršen. Tine Sršen, ki po naših pridobljenih podatkih in dokazih ni imela ne pooblastila za odločanje, niti neustrezne izobrazbe. Gre za državno sekretarko pri Bojanu Kumru, ministru iz kvote Svobode. Ne? Tako. Ko smo nekako, bi rekel, razkrinkali to zadevo in podali tudi prijavo na upravno inšpekcijo, so pričeli skrivati se podatki, kdo konkretno naj bi to odločbo izdal. No, pa smo vendarle potem ugotovili, ker so sami sprožili postopek in priložili ta zapisnik, ki je bil sporen, kjer so zapisane kratice oseb in to sta samo 2 osebi, ki pa v tistem času nista bili pooblaščeni za vodenje takih postopkov. Torej,
Jaz zdaj razumem, zakaj so skrivali. Ne? Skrivali so zato, ker prvič Tina Sršen ni imela ne izobrazbe, ne pooblastila, potem so pa skušali najti nekoga drugega, ki bi to pokril, pa ni šlo. Tako da to odločitev tudi nestrpno čakamo. To se nanaša na sklep iz leta 2020, kjer je bilo se strani Arsa ugotovljeno, da je potrebno opraviti presojo vplivov na okolje. In če zdaj se malo obrnemo nazaj, ta sklep še vedno velja, ker še vedno ni pravnomočno in dokončno odpravljen. Tako da tukaj je en kup takih dilem, procesnih, pravnih dilem, ki jih bo sodišče moralo razrešiti, in ki že zdaj ta trenutek lahko povem, da je stališče teh državnih organov napačno, in mi se borimo proti nečemu, dejansko proti nečemu, kako ne zelo preprosto povem, kot sem prej povedal, proti zdravemu razumu se borimo. In to je, kako bi rekel, kar najtežje, ker človeka prepričevati, da je nekaj res tako, kot se ti zdi, da je prav, je težko. Imate občutek, da se borite s pravno državo, a da se borite s politiko in omrežjem, ki nadzira to politiko? Zelo odkrito, kar se tiče obravnavanja, pa bom zdaj rekel konkretno na ministrstvih. Zakaj? Zato, ker na upravni enoti v Ljubljani sem že prej povedal, da je bil izdan sklep o prekinitvi postopka. In ta odločitev je bila pravilna, ampak je bila izpodbita in inštanca, torej ministrstvo, je reklo, da je potrebno nadaljevati in izdati gradbeno dovoljenje. Ker se je Janković pritožil. Tako. Pritožili smo se tudi mi, namreč naše stališče je bilo, da se zahteva zavrže in bi se tudi morala, ampak takrat je bila odločitev pravilna upravne enote Ljubljana. Tako da bom rekel, da ko pridemo mi na raven ministrstva, zadeva postane politična. Interesna. In ob tem, kar sem prej povedal, kaj se je dogajalo na ustni obravnavi glede gradnje garažne hiše pod tržnico, imam ves čas občutek, da se borimo proti nekemu interesu, ne vemo čigamo, ne vemo kakšnemu, ampak nekemu interesu, ki prevladuje. Tako da jaz še enkrat vse upe polagam na sodišče. Tako, kot sem rekel, imamo vrhovne sodnike, vrhunske sodnike, tudi vrhovne imamo, ampak vrhunske strokovnjake, to želim poudariti. In vedno smo bili, kako bi rekel, uslišani na sodišču. Vedno je sodišče tudi v teh primerih vedno nam dalo prav. Tako da tudi zdaj upam in pričakujem, da bo temu tako. Gospod Jernejc, kaj zdaj? Gradijo naprej na vaši zemlji? Tako. Slišali smo danes, da ne gradijo prav, pa vendarle pretepli so vas, se upate vrniti na svojo zemljo, boste še zahtevali nadzornika, tvegali, da boste spet tepeni? Ja, kar zanimivo vprašanje. Iz fizičnih posledic, tako na meni kot na Simonu se vidi, te so tiste, ki so vidne, tiste, ki so psihične, te pa malo bolj mogoče spremljajo notranje, ampak nekako upam, da bo to minilo vse skupaj. Jaz iskreno upam, da bo vsa ta travma, ki je za nama, sploh pri Simonu je tudi velika, glede na to, da je bil nezavesten, so ga davali, čim prej minila. Upam, da bo čas čim prej zacelil te rane, ne samo fizične, tudi psihične. Ampak pravim, se upate vrniti zdaj na svojo zemljo. Kot vidite, koliko sploh še upate tvegati ob tem, kar so naredili? Kot vidite, kar malo ugotavljam odgovoriti, ker razmišljam, kaj je za nares. Na koncu koncev me ne bojo ustrahovali do konca, ampak je pa res, da dvakrat premislim, grem na zemljišča ali ne. Sicer zdaj sem itak nepokreten bolj, to da ne moram, ampak vse, kar poraja dvom, da je bo naslednja takšna scena, če lahko temu rečem, ki bi jo lahko pripravili mi. Menite občutek, da so dosegli svoj namen? Jaz mislim, da ne. Zagotovo me ne bojo zavečno preprečili. Tako, kot sem rekel, da tole mine, pa upam, da bo čim prej bojo dobili tistega mojega
ta prav borbenost nazaj. Na domovini, gospod Golob, smo poročali pred dnevi o tem, ne, da čaka Zorana Jankovića še en velik izziv. Ne. Tudi če mu uspe izgraditi ta kanal do konca, ne, in to je sicer pridobitev uporabnega dovoljenja. Ne. Slišati je iz naših virov, da nihče ne želi prevzeti odgovornosti, da bi dal pozitivno mnenje, da bi kanal dobil uporabno dovoljenje. Kajti, ko kanal dobi uporabno dovoljenje, če se izraziva po vaše, po domače, bo drek stekel skozi ta kanal. Drek stekel skozi, ja. To je v bistvu pa ta druga faza teh pridobivanj teh gradbenih dovoljenj. Torej, mi smo pridobili popis spisa tega postopka, ki teče glede izdaje uporabnega dovoljenja na upravni enoti v Ljubljani. In iz tega popisa spisa je razvidno, da je bil angažiran izvedenec gradbene stroke. To pa pomeni zelo preprosto sledeče. Če je bil angažiran izvedenec gradbene stroke, oziroma neka izvedenska institucija, to pomeni, da je nekaj narobe. Torej, da nekaj ne štima. Sicer bi bila komisija, ki bi pregledala na terenu, kako je, in bi izdano bilo uporabno dovoljenje. Tukaj je pa očitno nekaj narobe. Po naših podatkih, ki jih imamo, se v spisu nahajajo listine, dokumenti, ki kažejo, da kanal že zdaj pušča, pa nič ne teče čez. Da je v kanalu nesnaga, kamni, voda, vse živo. Torej, ta trenutek v tem kanalu, ki je zgrajen, so stvari, ki preprosto rečeno ne bi smele biti. Ne? In po naših podatkih tudi te izvedenske institucije očitno ne želijo sodelovati pri izdelavi tega mnenja, kar si jaz ne morem drugače razlagati, kot da pri potrditvi take sporne, okoljsko sporne gradnje ne želijo in nočejo sodelovati. Tako da to je pa seveda druga fronta, v katero pa se bomo tudi zdaj umešali. Tako da s kanalom C0 še ne bomo tako hitro zaključili. Mislite, da lahko samo bremzate, po domače povedano, ta postopek, ali ga na koncu tudi ustavite? Zoran Janković zdi se na koncu vedno zmaga. Ne. Zelo preprosto, naš cilj je, bom tako rekel, naš cilj je, da se to ustavi, da se ta gradnja prepreči in da drek skozi to kanalizacijo ne steče. To je naš cilj. In jaz sem prepričan, glede na to, kaj nam je do zdaj uspelo, da se je zadeva prevesla v letu 2026, a ne? Tudi jaz se spomnim, kako so bili tisti roki, ne? Leta 22, pa 23, pa 24, 25, no, zdaj smo že 26. A ne? Pa sem tudi takrat rekel, da ne bo šlo tako preprosto in ni šlo tako preprosto. In torej, tudi... vi še vedno verjamete, da bo Zoran Janković, ne on lastnoročno, ampak njegovi ljudje nekega dne izkopavali te rore iz zemlje? Nekdo bo mogel. Zdaj, če ne bodo oni, bo pa nekdo drug. Nažalost se bojim, da vendarle na naš račun, torej na moj, vaš, vajin račun. Ampak tega tukaj ne bomo dopustili in sem prepričan, da bomo preprečili, da skozi to kanalizacijo steče drek. Ja, hvala, ker branite interese ljudi, ne? In ker branite pravzaprav zdrav razum, glede na to, kaj so povedali strokovnjaki, zdravniki, pa ta država še vedno ne naredi, ne opravi svojega dela. Kaj vi sporočate ljudem, Ljubljančankam, Ljubljančanom, da se vam pridružijo v tem boju? Ja, jaz srčno vabim vse, da se nam pridružijo v tem boju po kakršnih kolih močeh lahko. Ne. Se pravi, rad bi videl, da res pridemo v res množičnem številu na kakšen protest ali shod. Zadovoljen pa sem z vsakim, ki pomaga, kolikor zmore. Jaz se pridružujem besedam odvetnika Klemna Goloba, da na koncu bomo zmagali, kolikor faz bo še potrebno, bomo videli, ampak to ni šprint na 100 metrov, ampak to je maraton. In vse te zadeve, ki nam jih dobesedno mečejo pod noge, ne, bomo na koncu uspeli. Morda pa se vam tudi nasmehne sreča, pa pride kakšna druga vlada, ki bo te neumnosti ustavila. Bomo videli. Hvala za vajen boj in seveda vas spremljamo še naprej. Hvala za obisk v studiu. Hvala za povabilo. Hvala vam.
Vam pa, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za pozornost. Se gledamo na Domovini prihodnji teden.